Hvala lepa za 1000 naročnikov. Kaj? Mislim, da jih je malo več kot 1000. A ja, koliko? 1636. A ja, hvala. Te sem vse kupil, nad skrbet. Moji drugi Google Gmail računi. In kaj bi zdaj naredil? Prežgal bom baterijo, jaz sem že prej rekel, kaj bom naredil. A ja, okej. Okay. A res, hva? Ko se zgleda, da poslušam. Ne. Voice mouth. Sledimo, to je nekaj vljubi, to je v svojem naravnem okolju. Kiruj primirno tla, ne vem. Tam, tlele. Ja, dobra prst. Takole, mal daš not, ne, mal nabijaš, da ja, au, dela. In pol pržgeš, ne, vidiš kole. In pol gledaš, to vse... Ne. Jaz mislim, da kvali snemamo, ne, v spodnji ali gor. Hvala! To je bilo ful glasno ostaj. Ododno. Mislim, nekaj se strelajo tlej. Daj! Daj, vroče. Za roke tukaj. Delil sem se, da je vroče, zavidel sem se delu, da me mora vse uničet. Dajmo smeti pobred na ovo. Ni vroče, bro! Evo, lej, smeti berem, smeti berem. Beraš. Beram smeti. Kaj bo piše? Skurat. Evo in tukaj, ne? Tle imam je še par magičnih stvari za uporabo. A bomo kaj pokural kos, ali ti tudi? Ha? A boš držal kos? Na, drži ga. Wow. Nikol ga nisem držal. Dobar ga, deva ga skup pržgat. Dej. Zdaj sem pa končan za KN spet. To vsak dan. Pa upam, da ne bo kdo kršil sem, ker je bo res nesno. Dobar, da smo pred tebi doma, ne? Evo, avto. Zdaj to je me zdaj na avto, stari. Prav počasne tele. Kva da, fakt, ti si už kamero zakuril. Prav bliz greš unga copa gor, ne? Da se javžge. To je za video, veš. Ti tako mi boš mogel. Lekako počas vozijo, prav gledajo, ne? Pa, mislim, da se ustavili. Ustavili so se. Ne, se že gre omem, čak. Ja, naprej so šli, v redu je. Sam tvoje registrsko. Ja. Okej. Čak se to je dovoljeno, ne? Ja, legalno je, a ne, naročniki? Ja, super. Ne, resno je. Je, pa se itak je tvoje registrske, tako da je vse v redu. A to dimno, jaz lahko držim drugač. Maribor! Evo, to je za vse moje štajerce. Na Maribor ni zelen. Je. Okej. Glej, da boš to pospravil potem. Epsko. Dol kapuco gor ali dol? Moj bi si mogel dati plor dol. Tega ne vse zdaj. Če sem prehladil, je zato, da pritisnete like. Pritisnete like, če hočete, da se prehladi. Aha, da se še moji tatuji vidijo, ne? Ej, vroče. Ej, te drugo možem prežgati. Delamo na tem. Ne mora, da je samo Maribor tle, ej. Ja, sorry. Modar Maribor, ja. Ja, dobro. Sam da se užge, evo. Evo, Maribor Olimpija, se združimo, ne? Vsi za mene. Kaj sem jaz hotel reči, pokus? Ne vem. Sam pa fajn zgleda to, ne? Fajn zgleda, ja. Ui. Taj. Bobala. Zdaj sem vam lahko hužo naredil. Epsko. Moram zdaj to s kamero nekako prijeti, ne? Ja, sam ne kamere skoraj. Takole. Aha. Epsko! Ej, orče, kde? Kaj, orči? Te kresdečke so zezati.
Res, oči, lahko vse skurjam. Vse lahko da je, kaj pržgeš. O, hvala, oči, super si. A te hraj na omu rok dar. Kvad, zakaj ne? Profukneš, kako se to se graje. Ok. Za video. Pisam te lajk, če hočeš da drži v roka. Kako je bilo lajkov, dej. Zdaj sam ena guri. Ja, jebi se. Sam ena guri. Jebi se, mate. Aha, nekaj se dogaja. No daj, bolj, što je vroče! Vroče! Epsko! Oh, fuck, u blacu stupi. Pa su šle najkice. Ojoj. Ja. Da. Ej. Ej. Hard bass, djel. Ne! E, model, ti vedno več kolena kažeš. Pocesnica! Sve imaš? Uh-huh. Daj pokimi mi, kako naj vem, jaz naj. Vidite, kaj pa Nemci pridejo, ne, imamo pa mi takele granate, ne, takole malo držiš, ne, kaj to ja varno. Fuck je. Epsko. Že kaj drugega reč, ne? Ja, ne znam, to bo epsko. Ja! Ja. Kaj boš na to rekel? Nač. Epsko. Epsko. No, to je to za današnji... Kaki? Ne vedem. Zdaj gre lihan avto, ki me gledajo. No. To je to za današnji video. Pirotehnične sanje so se zaključile. Naslednji video bo pa pri 10.000 naročnikov, tako da 2 meseca cirka damo. Malo bo pokal. To pa je bilo jebsko. Hvala, da ste gledali. Kaj si za dim, vej? V mater. Oaj ga, to prav hašišar je prvi šubajto, ne? Vse v blooper, ja, vej. Ja. Snema zdaj. Snema. A lahko zdaj snemam? Ja, lahko. Daj mi mest. Hvala lepa za 1000 naročnikov, zato bom kot dober piromanček pržgal eno baterijo, ne? Čekaj, čekaj, se moram zdaj reči. Ej, bo več kot 1000 jih je. Ja, jaz puno. A ja, res, koliko pa ti sem tako, veš? Snevanje. No, naredil bom ognjemet za 1000 naročnikov. Ej. Se to lahko kateš v bistvu, ne? Ja, lahko. Ja. Zdaj bom vse to nadedal. Dej. Ok, dej. Kaj, s čem zapazim? Sadi začni.